Družbica, 8. marec bo v nedeljo že za nami, dan žena. Žene, ljubice, dekleta boste pocrkljali, no v nedeljo, 10. je pa dan mučenikov. In upam, da se Domžale ne bodo mučile proti Kopru ob 20.15, ta vroča tekma. Zato vsi mučeniki lahko pripeljete sabo tudi svoje drage, seveda, in se vidimo na tribunah, da podpremo rumeno družino. Živjo!